kak način v bistvu vi zaščitite žrtev, da ne gre znova in znova čez vse te travmatične dogodke? Na način, da vkolikor je mogoče, se z njim samo enkrat pogovorimo. Da ni zdaj na vsaki stopnji tega postopka, ki sem ga prej orisal, ponovno zaslišan. In da se poskuša pač to, kar enkrat pove, tudi če je potrebno stvar večkrat raziskovati, da se izhaja iz enega pričanja oziroma iz ene podelitve teh stvari in se potem morda samo raziskuje, pa ne raziskuje, ali pa potrjuje določene informacije znotraj tega. Recimo, to je, kar se tiče teh, kako bi se rekli, zaščite v smislu tega, da ni treba vedno znova podoživljati nekih dogodkov, ki so težki. Kar se tiče odnosa z obtoženim, se te dve osebe fizično nikoli ne srečata. Ker mi nimamo, cerkvena sodišča nimajo navzkrižnega zasliševanja. Torej, postopek na cerkvenem sodišču je zelo dolgočasen, če ga od zunaj gledaš. Torej, pri nas se zasliši vsaka stranka posebej, brez prisotnosti druge strani in se potem na koncu sooča odgovore. Ne gre pa za navzkrižno zasliševanje. Tako da iz tega stališča je odveč skrb, da bi moral neka žrtev sedeti na sodišču, ker bi mu nasproti sedel obtoženi in bi se kregala.